Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na epizodo, bi vas pa rada povabila na MoneyHow Live, in sicer pripravljamo davčno epizodo 12. novembra ob 5. na YouTubeu, kjer bomo imeli malce davčnega ogrevanja pred oddajo napovedi za odmero dohodnine od dohodkov iz kapitala. To ste želeli, na Discordu postavljate ogromno vprašanj. V opisu epizode bom dodala tudi povezavo do obrazca, kamor lahko pišete svoje vprašanja. Ja, tudi odgovorili bomo na vprašanje, kako je z obdavčitvijo obresti na neinvestirana sredstva, ki jih ponujajo nekatere neobanke. Tako da želim vam prijetno poslušanje epizode in sporočite nam tudi svoje mnenje o slišanjem. Dostikrat rečemo, da denarja ne bomo odnesli v grob, vendar tudi to se lahko zgodi. Del finančnega planiranja je tudi priprava, predogled celotnega premoženja in sestava oporoke. Čeprav se marsikdo morda s tem ne želi ukvarjati, češ da je preveč morbidno, a ključno sploh v primeru, ko želimo, da je premoženje ustrezno razdeljeno, je pač to pomembno. Kako urediti zapuščino, da se ne boste obračali v grobu, smo že lani objavili epizodo za odvetnico Ines Rostohar. Povezavo bomo objavila v opisu te epizode. Danes bomo pa malo bolj poglobljeno razpravljali o zapuščini finančnih produktov, delnic, skladov, kriptovalut, pa tudi kako je z dedovanjem virtualnega premoženja, ne samo kriptovalut, ampak tudi recimo nezamenljivih žetonov, pa morda tudi premoženja, ki ga ustvarimo znotraj kakšnih igric. Z menoj je Gregor Verbajs, odvetnik. Lepo pozdravljeni, Gregor. Pozdravljena, Marja. Mislim, da je pred nama kar zanimiva debata o premoženju in smrti, pa če začne mogoče malo bolj morbidno in ne vem zdaj, če bi sploh vprašala to vprašanje, ampak se mi zdi, da zna biti zanimivo, glede na to, da obstajajo tudi tablice smrtnosti, ker ocenjujejo verjetnost smrti pri različni letnici rojstva, pa me zanima, če ste mogoče kdaj pogledali, kdaj vas čaka ta exit iz tega sveta na podlagi teh tablic smrtnosti. Ne, jaz tega nisem pogledal, pa tudi nisem opazil, da bi v praksi kdo to gledal, zato ker klih to tematiko, ki imamo danes, je po moje še posebno zanimiva z tega vidika, ker noben ne pričakuje ali pa ne razmišlja o smrti, ne? Pač zgodijo se, tehnologija pa ostane. Ja, te tablice smrtnosti obstajajo z razlogom, in sicer v zavarovalniških produktih se načeloma uporabljajo pri recimo rentnih, življenjskih, naložbenih zavarovanj, pa mislim, da tudi gledajo, no? Sploh pri rentnih recimo zavarovanjih oziroma rentnih produktih. Tako da jaz sem si pogledala in to... Ja, jaz nisem pogledal, ampak razumem, ja, da to pač računa nek riziko, nekdaj ne bi pač nekdo umrl, ampak nisem pogledal, ker pač je tukaj nek dejavnikov, pač ja, je to nek pokazatelj, pa neka smernica, ampak ne moramo pa zdaj zagotovo vedeti, kdaj bomo pač umrli. Ne, tega ne vemo, ampak aktuari so se vsem potrudili, da so to zračunali. V glavnem, lahko si tudi sami preverite v teh tablicah smrtnosti, kako aktuari, kako so izračunali oziroma kdaj so vam aktuari izračunali, da se bo izteklo vaše življenje na tem planetu. Ampak ja, zdaj mogoče na začetku sem omenila, da se lahko zgodi, da tudi odnesemo premoženje sabo v grob, čeprav dosti krat rečemo, da denarje ne bomo sabo v grob nesli. Kaj pravzaprav se zgodi z našim premoženjem, ko umremo po smrti? Ja, zdaj, če spravno gledano v trenutku smrti premoženje pride na dediče. Zdaj, bom rekel, v našem pravnem redu imamo dediče, bom rekel, dveh vrst. Eno imamo zakonito dedovanje, drugo imamo poročno dedovanje. Zdaj, zakonito čist praktično pomeni, da dedujejo dediči v enakem deležu. Če imamo pa oporoko, je pa v bistvu zapustnik za oporoko naklonil, ali pa razdelil premoženje določen dedičem ali pa pač na komu naklonil. Tako da je izjavil neko posledno voljo v svojo poroki, kako si želi, da pač pride do dedovanja. Potem pa seveda sodišče izda sklep o dedovanju in potem imamo pač dedovanje zaključeno, ker to je pač nepravdni postopek in ni namenjen, rekel, nekemu pradinu. Seveda lahko znotraj tega postopka pride do različnih pravd, ampak v osnovi pa to nepravdni postopek je namenjen samo razdelitvi premoženja in ugotovitvi dedičev. Na začetku sem rekla, da je del finančnega planiranja tudi v bistvu sestava oporoke.
Pred kratkim sem se pogovarjala z enim kolegom, ki je sicer Anglež, in mi je rekel, grem domov v Anglijo, ker moram urediti vse, kar je vezano na mojo poroko. Koliko dejansko ljudje se ukvarjajo s tem, koliko ljudje dejansko spišajo o poroko, pa pri kateri starosti recimo spišajo o poroko? Jaz bi rekel, da je teh oporok bistveno premalo. Ne? Po moje starost tukaj nima nobene ključne vloge, ampak jaz bi vsakmu svetoval, ki ima neko premoženje, da naredi oporoko. Ne? Zato, ker takrat, ko se ustvari neko premoženje, pa je to, ali je to neka nepremičnina, ali je to neka avto, ali so to neke virtualna sredstva. V tistem trenutku, ko je treba razpolagati z nekim premoženjem, je smiselno, da se naredi oporoko. Ne? No, to me je zanimivo, ker star, recimo ta Anglež je v bistvu mlajši od mene, pa imam pa še enega kolega, ki je pa predvsem mlajši od mene, pa je že sestavil v poroko, je pa res, da se ukvarja z neko rizično dejavnostjo, se pravi, je pilot, velik pilotira, ampak kljub temu je pač nekako ceno, da je smiselno, da se stavi v poroko. A mogoče je to tudi kaj vezan na to, recimo na našo dejavnost oziroma na naše aktivnosti, mogoče tudi prostočasne. Ja, mislim, jaz opažam, bom rekel tako v zadnjih 15 letih, da je vedno večje zavedanje, da je smiselno, da se naredi neka oporoka. Pa mogoče oporoka, bom rekel, za naš pravni sistem je v redu, ampak še vedno obstajajo boljše rešitve. Imamo pač neke pogodbe, ki so bolj praktične, bolj primerne, da se že za časa življenja razdeli neko premoženje. Seveda je pa, mislim, jaz vsakmo, ki upravlja neko dejavnost, ki je pač rizična, predvsem mogoče, da začne ljudje razmišljati o poroki, tudi če so mlajši, takrat, ko dobijo otroke. Ker takrat začne razmišljati, da če se meni nekaj zgodi, kaj bo z mojim premoženjem, kako bo poskrbljeno za otroke, kako bodo dedovali, sploh če je še več otrok, tako da potem takrat začnejo razmišljati. In v praksi opažam, da če dale več tega, da bom rekel, prej začnejo razmišljati teh stvari, tako kot včasih. Zdaj, ko ste omenil, da je že za časa življenja fino, da se razdeli neko premoženje, se spomnim, se ne vem, mogoče sem to že povedala, bila sem na intervjuju pri Slavku Avseniku v Begunjah, ker smo se ravno pogovarjali o njegovem premoženju in on je meni rekel, jaz nimam nič premoženja, to sem jaz že vse razdelil. Že za časa življenja, zaradi tega, ker je rekel, da ne želi, da se v bistvu potomci kregajo med sabo zaradi pač tega, ampak teh sporov je pa verjetno zelo velik, ne? Ja, to je zelo dobro naredeno, mislim. To je, jaz vsakmu svetujem, pa tudi tega bom rekel bistveno več kot včasih, da za časa življenja razdelijo premoženje lih zato, da ni sporov. Ker jaz opažam recimo tam, kjer rekel, starši ali pa kdorkoli pač ali v poroko razdeli premoženje, tudi če je mogoče malo nepošteno ali pa če mogoče kakšen od potomcev meni, aha, tukaj pa enmu malo več dal, drugmu malo manj, vsem to preživijo oziroma sprejmejo tako kot je in pustijo pač stvari na mir. Se potem ne pravdajo, bom rekel, postopkih, ne spodbijo nekih oporok ali pa nekih pogodb in tako naprej. Če pa nič naredi, kar je po moje najslabši, ne, je pa potem tako, da pridejo seveda na zapuščino in tam ugotovijo, aha, toliko premoženja imamo, zdaj pa ti si že nekaj dobil prej, jaz nisem še nič dobil, kako bo zdaj to delila, pač na pol ali pa ne vem, ti bo zdaj manj dobil, jaz bom več in seveda takrat pa nastanejo te spori potem. Zdaj, rekel sem, da se tudi zgodi, da odnesemo v grob nekatere stvari. Dejansko se to res zgodi, zaradi tega, ker nismo zapustili gesel, ki so ključna recimo za dostop do recimo kriptomenjalnic ali pa kriptodenarnic. Ne? To dejansko se potem pokople z nami, ne? Ja, tukaj je kar problem. No, zdaj, mogoče prvi komentar to, da odnesemo v grob, ne, smo zadnjičeno medijacijo, čisto iz prakse. In smo se pogovarjali in smo že prišli do rešitve, kako bodo premoženje razdelili in potem eden od pač teh udeležencev reče, ja, kaj bom pa jaz imel, ko bom umrl? In potem moj kolega rekel, ko boš umrl, če sem, kaj boš imel, ker neče ne boš imel. Ne moreš verjeti. Ampak tako ljudje razmišljajo, ne meni tako res fascinantno, ko smo na teh kakšnih sestankih, medijacijah, ja, kaj bom pa jaz imel, ja, neče ne boš imel takrat. Takrat te ni. Zdaj pa, če gremo, če gremo mogoče na kripto, no, to je pa tako zelo poenostavljeno gledano, bom rekel, jaz tukaj opažam, da je problem v tem, da zaenkrat je ta tehnologija prišla v neki obliki, ki pa jo, bom rekel, tehnično nismo še osvojili, kako bi te prenose delali. Ker zdaj, recimo, če greva čist plastično poveva, nekdo pač kupi nekaj bitcoin, pa ga ima ali na hladni denarnici, ali pa neki na menjalnici, ne vem, bitcoin, kraken, kjerkoli, je zdaj razlika zelo čist tehnična. Ne? Pač pravno nimamo toliko problemov, ne?
čeprav lahko tudi, ampak tukaj mislim, da pravno smo dovolj pokriti, da bistvo je, da se pač navede to premoženje na zapuščini in da ga potem zapuščinsko sodišče to premoženje zajame v sklepu dedovanju. Problem je pa potem, kako pride do tega. Ne? In zdaj, če imamo, bom rekel, neko hladno denarnico, nek ledger, seveda on mora fizično priti do tega ključa. Zdaj, kje je ta ključ, ali ga je on kam shranil, ali ga je zgubo, ali noben ne ve, kje se nahaja, to je pač, bom rekel, čist prvi tak praktičen problem. Kar se pa tiče menjalnice, je pa v praksi, bom rekel, dost lažje, zato ker se recimo, bom rekel, deduje se ta račun, ki ga imajo ustvarenega na menjalnici in pri tem računu je pa tako, če ga se ga navede na zapuščini, ga da sodišče v slepo dedovanju in potem imajo večino, no, sicer nisem še v praksi opazil, da bi bil s tem kakšen problem, večina teh menjalnic ima nek postopek, kjer se pač predloži sklep o dedovanju, predloži se mrliški list, potem se prek njih spele nek postopek in se pride do tega računa. Zdaj, ali na tem računu pač so kakšne kriptovalute gor ali niso, bo seveda potem ta dedič videl, ampak tukaj se mi zdi zelo manj problemov, če imamo nekaj na menjalnici, kukor če imamo nekaj fizično. Ker imel sem primer z, mislim, takom Coinbase-om menjalnico in tam je šlo zelo gladko, no. Tam smo pač nek postopek se je spelal, tisti sklepi o dedovanju so se prevedli v angleščino, mrliški list se je prevedel in je v bistvu gospod dostopil do tega računa potem. Pri teh fizičnih produktih, ne, teh ledger in podobno, pa jaz ponovat strakam svetujem, da naj ta gesla oziroma neke tudi obnovitvene besede, karkoli pač ne se to nekam shrani, pa ne ali že zdaj dajo dediču, ali pa ne recimo najbolj praktičen primer smo imeli z nekaj strankami, da so to shranili v nek sef in so v bistvu potem sebino sefa dali v oporoko in so rekli, sebino tega sefa ne deduje ta pa ta oseba. Ne. Zdaj seveda, tlemo spet, ali nekdo zaupa, da bo temu sefu varno, ne zaupa, da bo varno, tlemo veliko nekih teh, bom rekel, momentov zaupanja. Ne. Ja, pa kar še posodablaš gesla, pa mogoče še pozabaš to vključiti oziroma dati na posodobljeno geslo v sef, ne, to tudi zna biti krem problem, no. To je, mislim, tako... Kar. Ne, to sem reči samo, da je problem s tem, da je to v bistvu, skozi se treba posodabljati, tako rekel, te stvari, tako kar si rekla, ne, da v bistvu se lahko gesla spremenijo, lahko jih pozabijo. In potem ti seveda to prvič daš v sef, pa pozabiš potem posodobljeno verzijo, da to v sef, pa v bistvu nič ni snaredo, ne, tehnično gledano je potem dedič brez možnosti dostopa do tega. Ne. Konc koncev pa niti ni potrebno umreti, da v bistvu pokoplaš recimo neko denarnico. Vse to smo že videli primere, kako so ljudje izgubili gesla, pa jih po smetiščih zdaj iščejo, pa ne vem kaj, cele drame so okrog tega. A lahko mogoče samo še poveva, se pravi, to je tudi bilo vprašanje na Discordu, zdaj, a na menjalnici je velik, ne vem, koliko jih je, 600, 700, a ne? In če ti recimo ne veš, na kateri menjalnici je imel pač dedič oziroma kjer je imel lastnik ta sredstva, kaj narediš v tem primeru? Veš pa, da je imel, ker se je recimo ful hvalil, da ima, ne vem, 10 bitcoinov, ampak ni pa povedal, na kateri kriptomenjalnici, ali pa jih je mogoče imel na več kriptomenjalnicah. Ja, to je problem. Ker nimamo, to je problem te tehnologije, ker nimamo, bom rekel, nekega registra, nimamo neke centralizirane zadeve, kjer bi rekel, ta oseba ime priimek, ima pa vse, ne vem, na tej menjalnici ali pa, ne vem, ima pa treh menjalnicah. In to je tudi, bom rekel, že iz poslovanja, recimo, imel sem primere, kjer smo posojali, mislim, smo delali posojilne pogodbe v kripto, in smo pač pripravljali pogodbe, potem smo šli recimo do notarja in notar je hotel imeti potrdilo, tako kot bančno, da je, ne vem, Janez posodil Petro, tok pa tok nekih, ne vem, stable coinov, v taki vrednosti in sem rekel, pač tega ne obstaja, ne, pač mi ne moramo prinesti potrdilo. Tukaj imamo dve osebe, ena rekla, jaz sem nakazal, on je prejel, imamo adreso, imamo transakcijo, imamo neke podatke, imamo, ampak ni pa uradnega potrdila in seveda v teh primerih, če ima nekdo na menjalnicah in ne vemo, ki je pač to ima, je potem samo še stvar raziskovanja. Ne? Se pravi, nekdo se bo mogel tega lotati in pisati vsem menjalnicam, suportom, iskati ali ima ali nima, oziroma to je lahko nočna mora. Ja. A pa recimo, če menjalnica ugotovi, da je nek račun neaktiven vrsto let, mogoče celo
5-10 let. Ne? A se kdaj zgodi, pa ne samo kriptomenjalnica, govorimo tudi o klasičnih brokerjih, a se kdaj zgodi, da pač poskušajo preveriti, če je na drugi strani živa oseba, ali pa mogoče, da se začne iskati nekega dediča oziroma nekoga, ki si mu dal neko pooblastilo, da lahko v primeru težav ali pa, ne vem, smrti dostopa do tvojega računa. Zdaj za te klasične brokerje sem že slišal, da so pošiljali neke poizvedbe, zato ker tam pa recimo, ne vem, Interbroker ali pa neka platforma, oni ponovadi imajo že noter platforme, da nekoga imenuješ ali pa ga navedeš kot dedič ali pa kot nekoga, ki je upravičen, da je splačil, če se ter nekaj zgodi. In na tistih primerih seveda, če je dolg časa neaktivan, oni ponovadi pošljajo nek dopis ali pa se pač naredijo poizvedbe. Zdaj prav za recimo kriptomenjalnice nisem od primera, da bi pošiljal, sem pa zasledil mislim, na nekih forumih so se pogovarjali, da če je dolgo časa nek račun neaktiven, potem oni ta sredstva dajo v neke dobrodelne namene. Zdaj pa po moje tukaj zelo pomemben, kakšni splošni pogoji poslovanja obstajajo pri posamezni menjalnici, pri posameznem podjetju, ne? Ker verjetno imajo oni nek postopek. Zdaj, če je tolk časa neaktiven, lahko da pošljajo kakšen mail, ampak zdaj, če nekdo ima spet samo tiske stvar račun, dostop do maila, ga pač nek dedič ne bo videl. Ne? Tako da je zdaj vprašanje, kako bodo oni prišli v stik z neko osebo, ki je pač dedič, ali pa z nekom, ki je upravičen do nečesa. Ne? To je po moje kle problem teh podatkov. Koliko pa mislite, da je tega, recimo v navednicah, izgubljenega premoženja, ki nikoli ne najde dedičev? Ba, jaz mislim, da ga je kar veliko. No? Zato, ker iz prakse ne opažam, tako, ko se pogovarjam z ljudmi, sploh tisti, recimo, rekel, sploh kripto v začetnih letih, so to zelo tako z lahkoto vzeli. Ne samo kar nekaj primerov, ki so ali zgubili ključe, ali zgubili prav, ne vem, ledgerja, ali sploh ne vejo, kam so dali celotno dokumentacijo. In seveda, oni so to kupili, recimo, ko bi rekel, 2014, 2015, ali pa še mogoče takrat na začetku. In se rekli, jaz bom to kupil, bom enkrat dvignil. Potem je pa to seveda prišlo pač bolj rano. Vsi se rekli, jaz imam nekaj naložen, pa niso ugotovali niti, kje imajo, niti kako dostopa do tega. In jaz mislim, da je kar nekaj. No. Je pa zdaj v zadnjih letih opaženo, da so bistveno bolj previdni. No. Mogoče tudi zaradi takih izobraževanj in podcast in vsega, ker se mi zdi, da dosti več ljudi opozarja na te stvari, kot na začetku. Ja, pa tudi premoženje je verjetno marsikomu kar precej poraslo, ravno zaradi vseh, pač vseh teh bull runov, pa vseh teh rasti, ki smo jih bili deležni. V zadnjih 15 letih, ne samo na kripto, ampak tudi na klasični borzi, pa greva zdaj skočiti mogoče na prenos delnic, skladov, obveznic oziroma kar celotnega portfelja na dedovano osebo. Kaj moramo vedeti o tem? Zdaj mogoče teh, bom rekel, delnic, obveznic ali pa skladih, to so vse malo starejši inštrumenti in tam v bistvu se mi zdi, da je tudi in pravno in dejansko zadeva že toliko razvita, toliko pokrita, da tukaj niti ni problemov. Zato, ker imamo že recimo v Sloveniji imamo registr vrednostnih papirjev, kar pomeni, da sodišče že samo dobi te podatke. Se pravi, nekdo, ki umre, sodišče naredi po izvedbo, dobi podatke o vrednostnih papirjih in avtomatsko vključi v premoženje, v zapuščino. Seveda je pa smiselno tam, ki recimo so na nekih zonalnih borzah ali pa nekje v tujini ali pa nekje, kjer je nekjer zavedeno, je pa smiselno, da recimo dediči poznajo to premoženje ali pa saj približno, da vejo, da ga ima nekje naloženega, zato da te informacije dajo na sodišče, ker spet ista logika, se pravi, to premoženje mora biti zajeto v sklep o dedovanju in potem na podlagi tega sklepa o dedovanju se seveda potem obvesti pač te bom rekel, brokerje in potem na podlagi tega pride do prenosa tega premoženja na dediče. Pa moraš v bistvu imeti zelo odkrito komunikacijo s svojimi dediči, ker marsikdo skriva vse te informacije, ne samo o pač delnicah in drugih naložbah. Slišala sem to, da se skriva tudi plača, recimo ne razkrivajo svojim partnerjem, koliko plače dobivajo ljudje, potem bojo šli pa razkrivati, kjere delnice vse imajo, ne? To je zelo velik problem v praksi, zato ker glih to točno to, kar si omenila, že med partnerjema ni, bom rekel, toliko zaupanja, da vesta v teh podatkih drug od drugega in smo imeli že nekaj postopkov na sodišču glih z tega naslova, ker potem te delitve skupnega premoženja in se ugotavlja, koliko je bilo tega, koliko ni bilo, ampak
Ja, problem je potem ugotavljati, ker nihče seveda ne bo prinesel dokazov, kam je nalagal, na kateri menjalnici ima to shranjeno oziroma ki ima to pospravljen, da iskati s tem, je to misija nemogoče v današnjem času. Ne? Tako da ponovat se sklepa neka poravnava, pa se pač prenaša. Je pa res, da glede na samo tehnologijo je pa z vidika, bom rekel, pravnika ali pa mene zelo, zelo dobrodošla tehnologija, ker mi smo recimo sklepali dvakrat poravnavo na sodišču, ampak na način, da smo kar tam naredili takoj transakcijo. Se pravi, pa če ena stranka odprla računalnik in rekla, jaz bom zdaj nakazala, ne vem, tok Ethereuma, tok Bitcoina, tok ne vem česa, na ta pa ta naslov. Mi smo v to sodno ponovno zapisali, aha, ona je nakazala, ona je potrdila, da je prejela in smo potem zapisali, da je bila zadeva v bistvu zaključena tako, v 10 minutah ali 15. Kaj to pomeni poravnava? Ni bilo rizika, da bi potem nekdo nekaj obljubil, da bo plačal. Poravnava je pač institut, kjer se pač stranki med sabo poravnata in dosežata nek sporazum, brez da sodišče odloči o nekih zahtevkih s sodbo. Se pravi, ena stranka recimo vložila tožbo in je rekla, ne vem, skupno premoženje je 5 bitcoinov, pa tista nepremičina, kjer sva živela, to morava razdeliti in potem seveda lahko sodišče na konc postopka in sodbo odloči in reče, res to spada v skupno premoženje, teh bitcoinov je do sazga, ne vem, 2,5, pa tista nepremičina je do sazga v polovičnem deležu, se pravi, vsak je se lastnik do polovice. Lahko se pa teka postopka sklene sodna poravnava in se pač stranki sporazumno dogovorita z nekim medsebojnim popuščanjem in reče ta, ti imej nepremičino celo, meni da je pa 4 bitcoine in ga ti pa pustim. Recimo tako, na nek tak način potem pridemo do rešitve. Ne? A veste, kaj jaz vidim, tukaj velik problem? V problemu tem, da ženske v bistvu niti ne vedo, kakšno je v bistvu premoženje partnerja, kje investira, v katere naložbe investira, ker pač, ok, kot prvo skriva to, kot drugo ponovat partner, ko niti ne zanima, potem pa pride do teh situacij, kot so recimo ločitev ali pa konc koncev smrt in potem pač ne vemo. Ne vemo in to je velik problem. Koliko je pa takih primerov v praksi? Ja, veliko je teh primerov v praksi in pred kratkim samo en primer, ki v bistvu je še nerešen, niti ne vem, kako se ga bomo lotili, ampak imamo dokazila, da so bila recimo v Avstraliji, mislim, dva sta Slovenca, šla sta živeti pač v tujino, potem sta v tujini nekaj časa živela, potem sta pa šla nazaj, ampak imava dokazila, da je bil vložek pač narejen na neke menjalnice. Tudi vmes imamo nek podatek, koliko ne bi približno tega premoženja bilo, ampak zdaj v tem trenutku pač mi dva nimamo nobenega podatka in potem jaz tudi, če vlagam tožbo, pač moramo tožbi dati neke navedbe, neke dokaze, kar je problem. Obstaja nek institut neke stopničaste tožbe, ki jo lahko vložimo v primeru, če bomo tako stisko s tem dokazi, da niti do njih ne moramo pridati, v tistem primeru se potem na spodni stranki naloži, da morate dokaze razkriti. Ampak spet, jo bomo prisilili na konc z neko izvržbo, z neko denarno kaznijo, ki pa, seveda, če ima nekje milijone, pa bo dobiva denarno kazen vsake 2 meseca 500 evrov ali pa 1000 evrov, bo na konc smo vse. Tako da je problem v praksi to. Kako pa je recimo v primeru, recimo, ok, zdaj, v Sloveniji imamo register, lahko hiter dobimo informacije, katere delnice ali pa obveznice je neka oseba imela. V tujini, recimo, če nimava, da ne veva preko katerega brokerja se to dogaja, da ne vemo, katere naložbe ima ta oseba, to je potem, a ja, mogoče še ta varianta obstaja, da je bila navedena oseba, da se to osebo pooblastila tako kot na Interactive Brokers. To pa je opcija, no, pri teh brokerjih, ki zahtevajo, da upišeš v bistvu strank oziroma potencialnega dediča ali kogarkoli, ki bi prevzel pol to. Tako da ja, ok, no, to razumem, ja. Ok, kaj pa recimo te zapuščinske razprave, kako je, dolg časa trajajo, si predstavljam, ne, te zapuščinske razprave? Ja, to je zdaj v praksi, bom rekel, različno, mislim, odvisno od tega, koliko se dediči med sabo krega, to je prvič, ne, eno je pa tudi od samega hitrosti delovanja sodišča. Zdaj v praksi poprečna zapuščina traja, ker med odvisno od sodišča do sodišča, ampak nekje med pol leta do enega leta je izdan sklep o dedovanju, če ni kakšnih zapletov. Če so kakšni zapleti, kakšni spodbijanje v porok, kakšne uveljavljene različne deleže, potem so napoten na pravdo, to pa lahko traja tudi več let, tudi 10 let. Zdaj smo imeli glih pred kratkim, smo imeli eno zelo zanimivo zadevo, ker so se od 2014 do zdaj pravdal, pa skos lagali neke pritožbe, v glavnem zdaj 2014 so imeli pa srečo, ker jaz sem v bistvu čisto naključno prišel to zadevo, ker sem pa imel enega kupca, ki je hotel kupiti nepremičnino, ki je bila eno premoženje v zapuščini,
je šla neka stara hiša na pol podrta. No, ne rekel, zdaj pa to kupo, ne, sem potem začel poizvedovati, sem ugotovil, da bistvo glede tega poteka zapuščinski postopek že 10 let in da je 5 dedičev, ampak na koncu smo pač probali dobiti dvakrat na sestank, smo se pogovorili, smo rekli, lejte, tokle denarja vam damo, vsak dobi tak delež, zdaj pa za pogoj za to pa, da se zmenite v zapuščini. Ampak imeli so srečo, ker takrat, ker je pač ta moja stranka rekla, tako količino denarja ponujem, so oni zelo hitro se zmenili, ker so ugotovili, da bodo dobili v 2 mesecih vsak nek znesek in so zadevo zaključili. A kako pa je za upravljanjem recimo premoženja v času, ko trajajo te zapuščinske razprave? Zdaj, kot se rekel, se lahko razvleče tudi na 10 let recimo. Kaj naredi, kako upravljati portfelj, ker verjetno je treba na neki točki neko delnico prodati, kupati? Ja, zdaj tukaj s tem finančnim premoženjem je tako. Imamo institut upravitelja zapuščine, se pravi on v bistvu upravlja za zapuščino za ta čas, ko zapuščinski postopek poteka, ampak tukaj je zelo problematično, po mojem, no, v praksi to, da nimamo nekoga, ki bi bil kompetenten s tem upravljati. Se pravi, mi lahko damo recimo za nepremičino, ni problem dati nekega upravitelja, on bo dal nepremičino v najem, najemnina se bo stekala v zapuščinsko maso, na koncu bo pa še nekaj denarja za razdelitve dediče. Če imamo pa mi neke finančno premoženje, delnice, ne vem, neke sklade, neke indeksne sklade, ne vem, neke kriptovalute, različne stvari, je pa zdaj seveda vprašanje, kaj bo ta upravitelj, kakšno vodilo bo dal, kako ne s tem ravna, kako ne pač upravlja s tem. Bog ne da so kakšne opcije, pa še druge stvari, ki so bistveno bolj zahtevne. Ne? Tam je pa po mojem res problem, bom rekel, z neko odgovornostjo, ali neka oseba res kompetentna s tem ravnata. Ponavad seveda v tem trenutku pustijo in pač te delnice ležijo, dokler ne pride to dedovanje. Ne. Se pravi, prakticirajo strategijo hodl. Najbolj dobra strategija, ne, kupijo 10 let nazaj in 10 let je zapuščena in po 10 letih je zihar vsaj 20% gor, tako da je v redu. Ampak, a prevzema tudi ta upravitelj zapuščine odgovornost, recimo, za nesmotrno upravljanje premoženja, recimo, da bi bilo smiselno na neki točki neko naložbo prodati, on pa ni zaradi tega, ker ni opremljen znanjem? Mislim, prav odgovornost, da bi njega terjal, jaz se v praksi nisem zasledil, pa tudi mislim, da zakonsko mu ne nalaga zakon, lahko bi bila pa splošna odgovornost po splošnih pravilih obligacijskega zakonika. Ampak največkrat v praksi izgleda to tako, da ta upravitelj v bistvu popiše premoženje in potem da nek plan, kako bi on to pač unovčil oziroma kako bi razpolagal in tudi obvesti vse dediče in sodišče in pa seveda vse ostale, ki so deležniki v tem postopku. Ampak danskrat je tako, da če zdaj govorimo o nekih stvareh, ki so 100% jasne, se pač damo nepremično v najem, tukaj pač je ne dvoma, da se dodatno ustvarja premoženje, da ne propada premoženje in tukaj pač bo naredil to, če bodo nasprotovali. Recimo v primeru finančnega premoženja, sploh delnic skladov, tega se mi pa zdi, da če bodo dediči nasprotovali, da v bistvu potem ona bo nič naredil, ker pač, kaj bo tist, kar bi bilo prav, pač noben ne ve, ne? Sploh pri tem finančnem premoženju, ne vemo, ali bo šlo gor, ali bo šlo dol, lahko seveda naredimo neko, ne vem, razpršitev, lahko neke naložbe naredimo, ampak po moje se ne bo upal noben to narediti. No. A lahko recimo z oporoko razdelimo premoženje tako, da v bistvu določimo, kdo podeduje posamezen naložbeni razred. Se pravi, ne, to sva že nekaj omenila, primer nepremičina gre k enemu, delnice gre do drugemu. Ja, to je možno. Pa z oporoko se lahko razdeli premoženje čisto detajle. Pač ponavati oporoka tako, da se vsako posamezno premoženje, ki ga želi na komu namen, ga pač noter napiše, ne vem, to nepremičina dobi oseba A, to nepremičina oseba B, te vrednostne papirje itak oseba A, oseba B, tako da te oporoke so lahko zelo obsežne. Glih pred kratkim smo imeli eno, ki je imel gospod res ogromno premoženja in on je zelo detaljno v oporoki napisal, pač kam gre denar, kam gre dol, kdo dobi vrednostne papire, kdo dobi nepremično, kdo dobi avto. Mislim, tako zelo je res razdelil in med otroke in med vnuke in mislim, tako zelo detaljno je šlo in lahko poroka na koncu imela, ne vem, 6-7 strani, ne, recimo besedila. Tako da je možno to zelo, bom rekel, podrobno napisati in posamezno premoženje dati v poroko in ga naklon posameznemu dediču. Zakaj pa se je ta gospod odločil, da bo tako detaljno razdelil premoženje? Ja, zato, ker so bili že v otroci si skregan med sabo. Ojoj. Ja, to je on to, ja. On je imel problem, ker sta bila njegova dva sinova, sta bila že prej več let skregana. Vsak je imel neko svojo firmo, potem sta si nekaj nagajala, potem
je eden skrbel za očeta, pa drug ni, pa sta imela kle problem, kdo bo skrbel. Pa je eden malo boljš delal, mislim, njegova firma je boljš poslovala, od drugega je nek trenutek malo slabil, potem je bila neka ta ušija, klasična slovenska, pa sta se še celo nekaj tepla med sabo, v glavnem skozi je bilo nekaj. In na koncu je rekel, ta gospod, jaz bom to razdelil, tako da bo jasen, vsak bo nekaj dobil, ampak tako da bo miren. A sta bila pol zadovoljna, a se še naprej pravda ta? Nista bila, ker še ni konca počinskega postopka, ker sta pa zdaj zapela na neki drugi zadevi. Ojoj. V glavnem tukaj imate pa super priložnost, da zaslužite tudi odvetniki nekaj denarja, a ne? To je res, ne. Sam jaz zelo strnimo k temu, da jih čim prej se zmenimo, ker to so res take. Mislim, prvič je to naporni pogovor, res so naporne stvari. To jaz včasih, ko sem na teh narokih ali pa na medijacijah ali pa sestankih, tu prideš, bom rekel, izžeti iz teh sestankov. Ker skozi kombiniraš med enim pa drugim, pa iščeš neke skupne variante, pa razmišljaš, kaj bilo tist, da bi pač obljabila zadovoljna, da je nek win-win situacija, ampak včasih gre, včasih pa ne gre. Kaj pa v primeru, da je dedič še mladoleten? Kaj se zgodi s temi delnicami pa z drugim finančnim premoženjem? Dedujejo pač dediče, se pravi mladoletni otroci, ampak za njih do polnoletnosti upravljajo starši. Ne? Ki pa tudi vemo, da pogosto niso vešči upravljanja takšnega premoženja, ne? Tudi tu imamo kar nekaj sporov, da imamo en spor, ki je bila zgodba taka, da je bilo točno to, da se je podedovalo neko premoženje, ko so bili otroci mladoletni, potem so starši to premoženje prodali, pa kupili neko nepremičnino, ker so potem tam živeli. Zdaj pa v bistvu te otroci zahtevajo, ne vem, polovico te hiše in zdaj in kupenega spora iz tega rata na koncu. Ja, tukaj sem dobila eno vprašanje z Discorda in sicer, zakaj povabljene na zapuščinsko obravnavo le vprašajo, sprejmeš ali ne, predtem pa spohno beni obveščen, ali dobiš premoženjsko korist ali pa dolgove zaplačati. A to drži? Ja, to drži, zato ker so, mislim, to tisto, kar sem na začetku rekla, ne, se pravi, zapuščinski postopek je nepravdni postopek in je namenjen samo temu, da se ugotovi, kdo so dediči in da se premoženje razdeli. In seveda sodišča tako postopajo, sodišča, ko nekdo umre, začnejo pa zapuščinski postopek in takrat oni vidijo, pač nekatere podatke dobijo iz smrtovnice, nekatere dobijo iz javnih pač registrov in vidijo, aha, kdo je dedič, potem pošljajo dediču samo dopis, da se ne izjavi o tem, ali zapuščino sprejema, ali ne sprejema, ne? Ali želi, da pač je pač javno obravnavo oziroma da je narok na sodišču, ali želi, da je brez naroka, in pa da če misli, da je kakšen premoženje, ki ga bi mogel še navesti, da ga pač ne izporoči. In potem, če naprej, recimo, neko obravnava na sodišču, sodišče samo ugotovi, naredi popis premoženja, pač katero premoženje sodi v zapuščino in razglasi pač tiste, ki so dediči. Zdaj, ali je to zakonito, ali pa uporočno. In zato je to zelo tako skup postopek in v praksi se dogaja, da ljudje zelo velik napak naredijo v teh postopkih iz tega razloga, ker niso vešči teh postopkov. In je tukaj smiselno, da se vsem pozanimajo, poprašajo, ne vem, kakšnega pravnika, odvetnika oziroma nekoga ali pa notarja, glih s tem namenom, da pač vejo, katere vse pravice imajo, kako jih zaščititi oziroma kako postopek voditi, ker še vedno je pa to sodni postopek. In zato je pač tukaj ni, mislim, gleda sicer zelo enostavno, ampak v praksi ni. Največ problemov je pa tudi, bom rekel, rešljivih, zato ker tam, kjer se neko premoženje pozabi navesti v zapuščino, se lahko da potem nek naknadni sklep in se pač naknado najdeno premoženje, zopet za to premoženje izda nov sklep v dedovanju, ampak problem je pa drugje, ker če recimo, če klasičen primer, nekdo bo ugotovo, imamo neko, ne vem, stanovanje in pridejo trije dediči in se zmenijo, aha, ti imej to stanovanje, midva tega narabva, ker že bava, dobila sta nekaj denarja prej, ko sva gradila hišo in eden dobi recimo, se druga dva odpovesta in je potem en dedič. Pa se pa čez eno leto ugotovi, da ima pa gospod nek, ne vem, nek sef ali pa gospa in v tistem sefu so not pa neki dragi kamni in je to vreda, ne vem, 500 000. In potem pridemo do ponovnega postopka v dedovanju in zdaj sicer praksa je to, ki izoblikovala, da zdaj se to tretira, da je treba ponovno vabati vse dediče. Nek moment je bila pa ideja, pa to pač praksa o tem, da v bistvu tisti, ki je bil dedič pri prvem sklepu, bo tudi to dobil. Ampak problem je pa v tem, da te dediči vsi takrat, ko so sklepali nek dogovor, o tem sploh niso bili seznanjeni in niso mogli dati neke
izjave volje, aha, to če bo se pa karkoli najdel naprej, ne pa tudi on ta prvi vse dobi. Ne? In zato je tukaj zelo pomemben, da se že takrat razmisli, aha, tudi če bi se karkoli najdelo naprej, jaz se pa temu ne odpovedujem, ne? Ampak če se bo kaj najde, bi pa še vedno bil deležen zdraven, pa tudi to dedvo. Ne? A pa takrat rekel, da ne bom dedvo. Ne? Aha, se pravi, to moraš v bistvu vnaprej povedati, če se slučajno najdeš še kakšno premoženje, hočem biti del te zgodbe. Ni treba vnaprej povedati, ampak problem je, ker je to spet zelo tehničen postopek sodni. Recimo, če bi se najdla neko naknadno premoženje, lahko da bi samo tist dedič, ki že dedval, sodišče dal predlog za izdajo dodatnega sklepa o dedovanju in sodišče bi kar izdal dodaten sklep o dedovanju. Ker tudi na sodišče pač delajo ljudje in delajo napake in se zna zgoditi, da pač nekdo, ki bo vzel to nek referent, bo videl, aha, on je bil že prej dedič, nekaj se je še našlo, aha, se je on je dedič, bo še to zdaj dobil. Čeprav imamo še recimo dva druga dediča. Kako se pa ljudje odpovedujejo dediščini? To se mi zdi tako neverjetno, da bi se nekdo odpovedal dediščini. V manjšem deležu. Bom rekel, zelo tako prav odpoved je zelo v manjšem deležu. Ja. Omenjala sva tudi dolgove. Kako pa je v primeru dolgov? Zdaj, na eni strani dedujemo premoženje, na drugi strani pa tudi podedujemo lahko dolgove. In zakaj bi v bistvu želel podedovati dolg? Ja, z dolgovi je tako. Dolgovi se dedujejo in jih pač dediči podedujejo, ampak za te dolgove dediči odgovarjajo do vrednosti podedovanega premoženja. To zdaj v praksi dostikrat ljudje ne razumejo, kaj to pomeni. Ne? To praktično pomeni to, če nekdo ima nek dolg, recimo nek kredit ali pa neko posojilo v višini 100 tisoč evrov, premoženja v zapuščini je pa recimo 20 tisoč evrov in dva to premoženje dedujeta, bosta ona dva odgovarjala vsak samo do višine 10 tisoč evrov. Tudi če je terjatov upnika recimo 100 tisoč, ker odgovarja do višine podedovanega premoženja in to je tudi v praksi zelo pomembno, da se to beleži. Recimo imeli smo primere, da smo imeli, ne vem, 5 upnikov, in so upniki prišli do dedičev in so potem dediči kar v gotovini nekaj plačevali, brez nekih potrdil, nekih dokazil. In pa je prišel drug upnik in je rekel, ja, ti si dedič, plače mi. Preko, se sem žel mu to prvemu plačal. Je rekel, ja, nimaš dokaza, nimaš nič, jaz ne vem, jaz ti plačal. Nisi plačal, meni moraš tudi plačati moja terjatov. Tako da kljene bodo zelo previdni in je, pač karkoli bodo delali, mora biti vse evidentiran, napisan za to, da lahko dokazujejo. Ker to dokaz recimo v izvršilnih postopkih. Ne. Če bi nek upnik šel potem v izvršbo zoper dediča, lahko dedič reče, ja, res sem jaz dedič, odgovarjam do višine, ne vem, 10 tisoč evrov, ampak jaz sem poplačal prvega upnika v višini 5 tisoč, pa drugega 3, pa ne vem, tretjega 2, jaz sem izpolnil svojo obveznost v višini 10 tisoč evrov in zdaj mi ni treba četrtega 5 poplačevati. In kaj se potem zgodi s temi terjatvami četrtega 5 recimo upnika? Ja, pač nimajo dolžnika, ne. Se pravi, propade vse skupaj, pade, mislim, ne morajo izterjati in je to. Aha, tako, okay. Ne more stirjati, nima je dolžnika in je zdaj zaključena, zato pa je bistveno bolj pomemben, da ko se sklepajo posojilne kreditne pogodbe, da se v tisti fazi sklepanja uredi neko zavarovanje, ki pokriva pa celotno terjatev. To govorite na strani upnika, ki se pravi banke ali pa ne vem kogarkoli drugega, da se uredi to, ne? Tako. Banka je pač najboljši upnik. Oni želijo imeti zavarovanja, želijo imeti hipoteke, želijo imeti poroke, mislim, vse, kar se da, zato da bodo maksimalno zavarovani. Bolje problem v praksi, ki ljudje med sabo si posojo neke zneske, pa tega ni tako, bom rekel, malo v praksi, ne? In si posojo brez nekih zavarovanj. Ne? In če na komu že omenil zavarovanje, že sej 50 tisoč mi posodil, vse ti bom vrnil, to pa res ni nekaj tak. Ampak 50 tisoč evrov je lahko za nekoga usodno, ne? Če pa če dal svoje zadnje prihranke nekomu, za nekoga pa pač to, bom rekel, dnevno poslovanje. Tako da treba res gledati od primera do primera in jaz pa vsakmu svetujem, tudi če posodi 5000, 10000, neko sanjiko zavarovanje si naredi, ker potem, ko bo treba to vračati nazaj, nimaš ti samo, bom rekel, ne vrne znesek, ampak ti boš imel strošek, ne vem, z sodnimi postopki, z sodnimi taksami, z izvržbami, z izterjavo in tako naprej. Tako na koncu boš imel še 10000 evrov stroško, da boš dobil 10000 evrov nazaj. Kaj pa se ponovadi dava zavarovanje v takih primerih? Mislim, najbolj pogost zavarovanje v praksi je še vedno pač hipoteka na nepremičnini. To vsi upniki želijo imeti, če se le da, bom rekel, hipoteko neposredno izvršljivo, kar pomeni, da ni treba nobene tožbe vlagati. To je mogoče tudi nekaj, kar jaz opozarjam že vrsto let. Ne se sklepajo te posojilne kreditne pogodbe, ki sklepajo ali pravne osebe ali fizične osebe, v obliki neposredno izvršljivega notarskega zapisa,
To pa zato, ker potem, ko pride do zapadlosti terjatve, ni treba vlagati tožbe. In čist plastično predstavljen, če ima nekdo tako pogodbo, gre lahko naslednji dan v izvršbo in se pač izvršuje izvršba na premoženje dolžnika. Če take pogodbe nima, mora najprej vložiti tožbo, dobiti sodbo in še lahko dobi sodbo, gre lahko v izvršbo, kar v praksi pomeni 2 do 3 leta na sodišču in pa spet XY 1000 evrov stroškov. Ja, kaj pa recimo na bankah, ki pogosto zahtevajo tudi poroštvo in recimo, da glavni kreditojemalec umre, ostane porok. Se pravi, to pomeni, da pade breme kredita na porok in porok mora potem to prevzeti. Ampak zdi se mi, da ljudje niso seznanjeni najbolj natančno s temi poroštvi in kar tako se mi zdi, da včasih kar mal na slepo dajo pač so poroki v takih primerih. To se strinjam. To je res, da so mogoče premalo seznanjen. Vse to, zdaj, koliko so ljudje seznanjen pri teh bančnih poslih, se zdaj zelo lepo vidi recimo pri teh švicarjih, ki imamo zdaj kupenih tožb, ker tam je bila ta neka pojasnila dolžnost in seveda je bila toliko skopa, ne, kar je to sodišče in slovensko in EU, jasno reklo, da pač ni dovolj, da imaš ti noter napisala, pa da podpišeš neko izjavo, jaz sem seznanjen z rizikom tečaja, ampak moraš v bistvu biti seznanjen z preteklim gibanjem in z možnostjo gibanja v prihodnosti. Tako da je v bistvu tle res problem, bom rekel, teh pojasnil v tem, da ljudje seveda nekdo jih prosi pet za poroka, se bo mesto plačal in on pač gre za poroka, bom rekel, z nekih dobrih vzgibov, čist dobro namerno, ampak mogoče se pa res v praksi ne zavedajo, kaj to za njih pomeni. Je pa po poroštvu mogoče dobro to, da so pa banke vsem, bom rekel, odprte, da recimo, če imamo še vedno dolžnika, pa poroka, doskrat poroka oprostijo poroštva za nižje plačilo. Aha, ok. A lahko se med vas skočiva na virtualno premoženje na profilih, družbenih omrežjih in pa v igricah? Zdaj ne vem, če si uspel gledati na Netflixu en super film The Remarkable Life of Evelyn. Upam, da sem prav izgovorila. Gre za v bistvu en avatar v igrici War of Worldcraft. Gre pa za enega fanta, ki je imel atrofirane mišice in je bil priklenjen na voziček. In je v bistvu, on je igral pod več kot 12 ur na dan to igrico, od rane mladosti pa do praktično smrti in si je ustvaril cel življenje tam noter. On ni bil v stanju, da bi lahko imel neko življenje v resničnem svetu, ampak v virtualnem svetu bi pa največji car. In potem, ko je on umrl, so starši rekli, ajde, gremo napisati neko poslovilno pismo vsem sledilcem, niso se pa zavedali, kakšen impact je naredil ta fund v tem svetu, virtualnem svetu. In potem, ko so v bistvu poslali to sporočilo, da je pač zapustil ta svet, ne, se je usul ogromno mailo so dobili od vseh možnih teh sledilcev, prijateljev, so Netflix serijo so posneli potem. Tako da dejansko naši nekateri mladi, mi živimo v teh virtualnem svetu. Recimo, to je en tak primer. In potem se zgodi tudi lahko monetizacija znotraj tega virtualnega sveta, znotraj igric, nekatere ustvarjajo ogromno premoženja. Kaj pa je recimo v tem primeru? Kako se pa to ureja? Ureja dediščina, recimo, če nekdo umre, pa da je res neko ogromno premoženje bilo v virtualnem svetu ustvarjenega? Ja, logika je drugače ista. Ne? Zdaj, tukaj je tako, ne, problem je najprej to, da so različni pravni sistemi, ampak bom rekel, te pravne ureditve vse omogočajo prenos kakršnegakoli premoženja, ali pravic, ali nekega stvarnega premoženja, tako da v tem primeru bi govoril seveda pravico do dostopa, ne vem, tega računa oziroma tega avatarja in tako naprej. Zopet je tukaj po moje primarno zelo pomembno, kakšni so pa splošni pogoji tega podjetja, ki upravlja z neko, ne vem, igrco ali pa z nekim avatarjem ali pa ki nudi neko platformo, zato da se pa če res preveri, ali ni tam kakšnih omejitev, da ni mogoče prenašati recimo na dedič ali pa da ni mogoče dedovanja. Glede tega, drugače pa logika je ista, se pravi, zopet mora bo to premoženje zajeto v sklepu o dedovanju in potem se običajno prek nekega postopka, ki ga nudi, bom rekel, ta neka platforma oziroma neka igrca oziroma to podjetje, ki upravlja s to igrco, pride do tega, da se to premoženje deduje. Zdaj, v praksi sem jaz zelo opazil pri, bom rekel, mislim, da smo imeli, ali bil nek Steam Games, nek sem pa opazil, ko so se na forumu pogovarjali, nek na internetu,
da ni bilo nobenega problema. Se pravi, bil je nek račun od igrc in potem so v bistvu družina, ki je dedvala po pač nekem fantu, so brez problema prišli do tega računa in tudi do nekih sredstv na račun, kot si prerekla, ne ponovati so tukaj noter, vemo, pač te med sabo trgujejo različne predmete med igrcev, pa drugo igrcev, pa imajo tudi neke valute, pa neke denarje, pa tako naprej. In ni bilo problema dostopa do tega računa in tudi ni bilo problema unovčati ali pa upravljati s tem sredstvi na računu. Tako da, jaz mislim, da tukaj obstajajo neke postopki, pa ne neke poti, da se pride kot dedič do tega premoženja. Je pa seveda zelo, zelo pomemben po moje preveriti te splošne pogoje, ker sem pobral neke kolege, predvsem v Ameriki, so pisali neke članke, da so pa neke platforme niso omogočale dedovanja in so zredno imeli napisano v splošnih pogojih, da pač nekih računov oziroma nekih stvari po smrti ni mogoče prenašati naprej in jih namenijo v dobrodelne namene. Tako zdaj, kako je pa dejansko v praksi, to ne vem, sem pa res zasledil nekaj člankov, nekih odvetnikov v Ameriki, ki so o tem pisali. Kako pa recimo s temi nezamenljivimi žetoni NFT, ki so bili ful aktualni pred časom, pa recimo z nekimi blockchain žetoni. Jaz recimo imam virtualno za nakupom oblačila fizičnega, dobiš nek blockchain žeton in potem lahko gradiš virtualno omaro tega priznanega recimo dizajnerja. In to praktično vsi ti ponudniki ponujajo na nek način. Nekaj počneš v virtualnem svetu. Kako pa recimo v tem primeru? Ja, po moje mora biti logika ista, kar sva zdaj povedala. Sem tukaj spet vprašanje, kje hraniš te žetone oziroma kako do njih pride. Zdaj, če jih imaš nekje, tako kot sem prej rekla, na menjalnici, po moje bova prišla do njih. Če jih imaš ti nekje, bom rekel, neki virtualni zadevi, mora spet ugotoviti, kdo je uporabnik te omare oziroma kdo upravlja zno, kdo je tisti, ki ima dostop do njih. Ne. In spet vprašanje, ja, lahko pridemo do računa. Mislim, jaz ko gledam, ni problem pride do računov, ki imajo potem, bom rekel, neke stvari, neke blockchain žetone. Problem je, če hočemo mi neposredno pride do nekega žetona, ki ga imamo nekje shranjenega, ki niti bo moje dediči ne vejo, ki je shranjen, oziroma bi mogel tistmu, ki bo dedoval, omogočati vse dostope, kar je po praksi čist tehnični problem. Se pravi, če dava nek napotek vsem, ki razmišljajo, pa bi vsi tudi morali razmišljati o tem, ko bojo pripravljali svojo poroko, da vključijo tudi virtualno premoženje, kot smo zdaj omenili, NFT in pa druge kojne v poroko. Ja, obvezno, morajo to noto upoštevati. Predvsem ne samo, da upoštevajo pri sestavi poroke, ampak morajo tudi nek sistem zagotoviti, da bodo te dostope prišli do dediča. Ne? Kako se prerekla, ali je to z nekim sefom pa stalnim posodabljanjem teh gesa, ali je to na nek drug način, ali se to izroči, ne? Ali to vsakeč, ko se nekaj spremeni, natisne, pa da ženi nov papir, pa reče žena, kaj ima spet nov dostop, pa neč ne zapravljati. Kaj pa recimo s profili na družbenih omrežjih? Kaj pa se v tem primeru zgodi? Zdaj nekaj sem slišala, da obstajajo neki pogrebniki, spletniki, pokopljajo te profile, ampak konc koncev nekateri te profili so lahko tudi kar precej vredni. Ja, isto, štartamo iz teh splošnih pogojev podjetja vsakega. In to je zelo pomembno, ker se mi zdi, da to res noben nabere teh stvari. In je tudi jaz nisem bral, dokler nisem mogel, bom rekel, profesionalno službeno ukvarjati s tem. In tam seveda se že vedno štarta iz, bom rekel, teh splošnih pogojev. Nekdo da neko omrežje omogoča in reče, ja, ti lahko registriraš se, narediš nek profil svoj. Kaj se radi s tem profilom, če tebe ni, a se lahko deduje, se ne more dedovati, se zapre, se ukine. To je potem čist stvar, bom rekel, teh nekih splošnih pogojev podjetja. Je pa generalno tako, da seveda vse stvari, ki imajo, ko so neke pravice, imajo neko premoženje, so lahko predmet dedovanja. Tako da bi načeloma mogli priti tudi do teh omrežij oziroma do teh računov. Je pa seveda odvisno zdaj, bom rekel, čisto od teh pogojev, kaj si podjetje želi oziroma kako si je organiziralo, da bo ta pač postopek potekal. Ne? Ok, zdaj bom pa kar direkt vprašala. Ok, jaz imam na YouTubeu 13,000 sledilcev, kot Marja Milič, pa recimo na LinkedInu jih imam dobrih 16,000. Recimo,
Kaj se pa zgodi, recimo, če jaz umrem, kaj se zgodi z mojim profilom? A to verjetno se pokople, si predstavljam, oziroma nekdo drug prevzame in potem Marija Milič še naprej živi oziroma ima nihav? Ja, zdaj tako, pravico do tega manihava, ne, podcasta ali pa do te uporabe bodo verjetno imeli dediči. In oni se bodo mogli odločiti, ali bodo to naprej vodili, seveda lahko bodo, lahko ne bodo. Jaz pa zaenkrat nisem opazil v praksi, da bi bil problem s tem, da ne bi nekdo, recimo dedič, prišel do tega računa. Ker tako je verjetno YouTube kot LinkedIn morata imeti nek postopek prenosa ali pa dostopa teh računov do dedičev. In potem seveda dediči lahko potem naprej s tem upravljajo. Se bodo odločili, ali ga bodo zaprli, ali ga bodo naprej, ali ga bodo dali, ne vem, kot neko licenco nekomu, ali bodo naredili z tega neko blagovno znamko, pa bodo blagovno znamko prodali. Tako da to je potem, bom rekel, v nadaljevanju več možnosti, kaj s tem narediti. Ampak to je tudi zanimivo vprašanje za vse te influencerje, ki imajo po več 10 tisoč, 100 tisoč sledilcev, dejansko to je biznis za njih. Ne? Se pravi, to v bistvu na nek način je orodje, s katerim si pomagajo graditi posel, ustvarjajo prihodke in tako dalje. Ne? Se pravi, tukaj lahko govoriva tudi na, verjetno je dosti podobno kot pri recimo zapuščini, ko je govor o podjetju, SP-ju in podobno. Ne? Ja, to se strinjam. Je pa res, da mogoče, mislim, čez moje oči jaz gledam vse te, bom rekel, influencerje zelo na osebni ravni. Se pravi, njihov profil ali pa produkt bo deloval, dokler bodo oni ustvarjali neke vsebine. Se pravi, to pač je tak neka kreacija. Zdaj, po njihovi smrti, ja, lahko bo kot brand name ostal, pa bo nekdo drug prek njega ustvarjal ali pa bo recimo ga uporabljal kot neko dodatno premoženje oziroma kot neko dodatno vrednost pri neki svojem ustvarjanju. Tako da težko se predstavljam, da bi recimo imel, ne vem, ime priimek nekega influencerja, in bi po smrti nekdo drug ustvarjal pač neke video vsebine pod njegovim imenom. Seveda, to bi šlo, to pač ni nič pravno sporno, ampak ne vem, če bi pa profil, oziroma samo, ja, sam profil, sam račun še vedno tako dobro deloval. Ne? Ja, to je vse stvar, ki jo lahko malo spremljamo v prihodnosti. Jaz pač nisem spoh nikoli razmišljala o tem, dokler se nisem pripravljala na ta podcast, ki me tudi zanimivo smo imeli v primere, tudi v Sloveniji, ko je recimo nek znan športnik umrl, pa je potem žena, se mi zdi, da prevzela vse te profile, ker dejansko se tam biznis se je delal, no, na teh profilih. Tudi zelo, zelo znana zgodba je to, no. Vse to je mogoče, ne? Sploh mogoče res, tako kot sem rekel o tem, o brand name-u, ne? Tukaj se seveda lahko zgodba nadaljuje brez problema, ne? In zato pač smiselno seveda videti od primera do primera, ali se bo nadaljovalo. A lahko še vprašam vezano za na bančni račun pokojnika. Zdaj, vse več Slovencev nima samo zgolj ene primarne banke, ampak ima več tudi teh neobank, ne? Zdaj, zanimivo mi je bilo to, ko sem pred leti pisala prav o bančnem računu v primeru ene gospe, ki je umrla, se je banka obračunavala te stroške vodenja računa. Kako je recimo v tem primeru? Ker to so, v bistvu račun miruje, ampak vsem se neki stroški obračunavajo. Kako je pa recimo v tem primeru? Kaj moraš narediti za to, da pač se to preneha? Ja, zdaj v primeru bančnega računa je najbolj pomembno, da se pač takoj banka obvesti o smrti pač tega imetnika računa, zato ker potem banka avtomatsko naredi pač neke aktivnosti. Se pravi, oni ukinjajo se pooblastilo, preprečijo razpolaganje z bančnimi sredstvi, pač sredstvi na računu, če so kakšne terjatve, prenesejo v pristojne službe iz terjave in potem ponavadi banke tudi prijavijo v zapuščinskih postopkih pač neke svoje terjatve, ki jih imajo. In seveda, dokler pa banka ne izve, da je pač nekdo pokojni, pa lahko račun seveda naprej poteka in se pač ustvarja neki dodatni stroški. Ne? Tako da je primarno tukaj res mislimo, da se tako obvesti banko, se pošle pač mrliški list oziroma spisek iz matičnega registra o smrti in potem banka ve, aha, bomo mi tukaj zaključili in čakamo na sklep o dedovanju. Se pravi, recimo, da nekdo od tvojih bližnjih umre, kaj mora v bistvu narediti ta oseba, potencialni dedič ali pa dediči, koga vse morajo obvestiti zato, da se ne povzroča taka brezvezna škoda? Dedič mora najprej narediti pa smrtovnico, ki je naredi na upravni enoti.
On v bistvu gre okay. na upravno enoto, spiše smrtovnico, ta nek obrazec, tam napiše, katero premoženje je, kateri so potencialni dediči, tudi ste prvi korak in potem, kar, potem pa pač, če ve, kjero premoženje vse ima, pa seveda smiselno potem stopiti v stik z temi registri ali pa imetniki tega premoženja in jih pač obvestiti, da je pač oseba pokojna in da se pač čaka sklep o dedovanju. To zato, da pač oni vejo, aha, z tega naslova se ne bodo ustvarjali neki prihodki, neki stroški in tako naprej in pač spremljajo neke svoje aktivnosti, ki jih morajo. Zdaj, kad ti nekdo umre od tvojih najbližjih, a ne, zdaj se ukvarjati z birokracijo pa z administracijo je verjetno ta zadnja stvar, ki najprej tak mož poskrbeti, da je človek pokopan, pa že tukaj je cel kup nekih izzivov, a ne, potem pa, da se ukvarjaš se s tem premoženjem, koliko hiter se začnejo ljudje ukvarjati z smrtovnico, koliko hiter se to zgodi po smrti najbližjega? Ma, to je v praksi, bom rekel, tam v roku tedna 14 dni. No. Se pravi, se že poberejo od tistega šoka, pa verjetno so sposobni narediti te zadeve. Zato, ker to sprašujem zaradi tega, ker sem mu enkrat pisala, en primer smo imeli na gospa, ki je podedovala v bistvu SP od svojega partnerja. Ampak enostavno je ni mogla, ni bila noter v tem poslu in preden je ona spoznala posel svojega partnerja in preden se je lahko odzvala in preden je sploh prebolela to bolečino, ne, je minilo več mesecev. Na drugi strani so pa stranke čakale, da bojo pač dostavljeni neki izdelki, ki pač so bili tudi plačani, ne. Se pravi, tudi to je treba potem ne upoštevati, sploh v primeru kakšnih podjetij. Ne? To je zelo velik problem v praksi in to mislim, sem jaz tudi nek blog glede tega pisal, zato ker ko se zgodi recimo smrt, bom rekel, sploh pa enoosebnih DO-jih, ne, ker imamo eno osebo, ki je direktor in ista oseba je družbenik in ko ta oseba umre, v bistvu družba nima zastopnika, seveda ga lahko prek sodišča postavimo, ampak bo spet 2-3 meseca trajal, da bo izdan sklep glede tega. V tem času mora pa družba poslovati in jaz sem v praksi imel kar nekaj, bom rekel, nesrečnih zgodb, ko se je to zgodilo in so potem v bistvu delavci niso mogli dobiti izplačanega plačila, potem te kupci niso dobili pač blaga in tako naprej in je v bistvu podjetje v 3 mesecih šlo v stečaj. In to je zelo velik problem, zato jaz vsakemu pa svetujem, da če ima neko družbo, nek SP, ne organizirati to vodenje tako, da ima zdrava saj še enega prokurista ali pa še enega direktorja ali pa neko osebo, za primer, če se enemu nekaj zgodi, vedno ostane nekdo, ki lahko vodi družbo. Ne? To verjetno velja tudi v primeru kakšne dolgotrajne bolezni ali pa kaj podobnega, ne vem, invalidnosti in tako dalje. Ne? Se pravi, moraš biti pripravljen tudi na ta scenarij. Zdaj smo mi doma zašla v podjetništvo, pa bi vsem se rada vrnila nazaj mogoče na te račune iz tujine, to je vprašanje iz Discorda in sicer na tem, recimo, da so na tem računu bila neka sredstva, ki bi se jih preneslo na dediču TRR v Slovenijo, kakšni so postopki, se pravi iz tuje banke, neobanke na slovensko banko? Ja, tuj banki treba posredovati se prav ta mrliški list in pa sklep o dedovanju. Zdaj, če to je banka, bo verjetno treba sklep o dedovanju prevesti v njihov jezik, tako da dobite pač tolmača, ki naredi prevod. In se potem pač banka obvesti, da ste dedič, pošle dokazila in običajno pač banka potem nakaže. Aha. Še eno vprašanje z Discorda, če kot redno zaposlen uplačuješ v pač pokojninsko blagajno XY let, kako je potem s prejemanjem pokojnine strani partnerke? Kako je z vdovsko pokojnino? Ja, vdovska pokojnina je pač neka posebna pokojnina, ki se lahko uveljavlja pač po partnerju. To je pa poseben postopek predpisan glede spiza, ne, in ta Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, on v bistvu uredi cel ta postopek, kar se tiče vdovske pokojnine, tako da v tem primeru je najbolj, da se obrne na spis in se pač tam potem uveljavlja. Ista logika je, recimo, da so v Sloveniji smo imeli tudi vdovsko pokojnino iz tujine, se pravi enako, ne vem, če imamo nekoga, ki je delal v Nemčiji, se pač pred nemškim organom uveljavlja in oni pač pošljajo običajno neke obrazce, da se izpolnijo in katera dokazila treba predložiti. In je to zelo, bom rekel, tehničen postopek, ki ga je treba speljati. Kako pa je v primeru, recimo, da imaš mladoletnega otroka, ki potem prejema neko pokojnino po umrlem staršu? Mislim, isto je, pač, tako kot sem prej rekla, drug starš v bistvu upravlja ta sredstva za otroka do polnoletnosti. Ne?
Mogoče še povezano z dedovanjem nepremičnin, glede na demografijo pa staranje prebivalstva, se mi zdi, da bo kar številni mladi ljudje bodo na neki točki bili v položaju, da bodo pač podedovali neko nepremičnino. Kaj moramo vedeti recimo o tem? Mislim, to, da bo veliko mladih podedovali, jaz mogoče vidim z tega vidika, da je vprašanje, pač kaj bodo s tem podedovanjem premoženjem potem naredili naprej. Ne? Tako da mislim, da bi pač smiselno bilo, da se mlade čim bolj izobrazi, bom rekel, finančno, z tega vidika, da imajo pač oni nek plan za naprej. Ker običajno neki mladi, ki podedvajo nepremično, jo prodajo in pač denar zapravijo. Tako da, pa če bodo več do tega prihajali, da se bo vedno več mladih, kar verjetno bo, ne, kar se pač staramo, podedovali neko nepremično, neko premoženje, se bodo pomogli potem pač pri sebi verjetno odločiti, kakšen bodo imeli nek finančni plan za naprej, kaj bodo s tem počeli. Ja, imela sem priložnost, oziroma moja sestra je kupila stanovanje od enega taga mladeniča, ki je podedoval res ogromno nepremičnin po Ljubljani in je v bistvu kar na hiter način hotel likvidirati vse te nepremičnine, jih je prodal tudi pod ceno. Tudi v našem bloku v centru smo imeli dosti podoben primer, ko so dediči hoteli samo znebiti se nepremičnine in so tudi v bistvu pod ceno prodali. Ravno zaradi tega, ker ne vem, se mi zdi kukar, da jim je padla sekira v med in so rekli, gremo to hitro prodati, da dobimo denar, pa tudi ne, nima veze, kakšne so trenutno tržne razmere. To je problem, to se strinjam, zato ker jaz to opažam, da Velik dedičev hoče takoj prodati naprej, pa magar po ceno, samo da pač likvidirajo sredstva. Ne? Ja, ja. A greva zdaj skočiti še na zelo zanimivo in aktualno temo Menendez brata, ki sta bila v Ameriki obsojena na smrtno kazen in zdaj je ta zgodba postala zelo vroča, vsi mediji poročajo o tem, zelo mainstream mediji, tlele pri nas so zelo poročali o tem, ker dejansko se ima obeta potencijalna izpustitev iz zapora, ker so se pač neke okoliščine spremenile. Ampak tukaj je zanimivo vprašanje, recimo, kako pa je z dedovanjem premoženja v primeru, recimo, da pride do neke nasilne smrti. V Sloveniji tudi smo žal priča številnim tem družinskim tragedijam. Kaj se zgodi potem, recimo, s tem primerom? Te dva fanta, recimo, nista dobila od tistih 15 milijonov nič denarja. Ta denar je bil v bistvu med druge dediče razdeljen, ona dva sta bila pa razdedinjen, ali kako se temu reče? Ja, temu se reče dedna nevrednost, pač naš zakon o dedovanju ima pač izraz dedna nevrednost, kar pomeni, da pač ne more biti dedič tisti, ki je, ne vem, vzel ali poskusil vzeti življenje zapustniku, ki ga je prisilil, da je, ne vem, naredil poroko ali pa da je uničil poroko ali pa celo sam, recimo, ne vem, uničil ali pa skril neko poroko za namenom, da ne bo nekdo dedoval. In tukaj je zelo pomembno pa te dedni nevrednosti, da v bistvu se za to osebo, ki stori neko tako dejanje, šteje kot da ga ni, kot da je pokojni, da je v bistvu umrl pred zapustnikom. Kar pomeni, da na podlagi neke vstopne pravice pridejo do dedovanja recimo njegovi dediči. Zdaj čist plastično, če bi recimo sin ubil očeta, bi v bistvu dedovali potem vnuki od tega pokojnega. Pa še ena stvar je tukaj pomembna, da v bistvu na to dedno nevrednost sodišče pazi po uradni dolžnosti, kar pomeni, da pač mora že sodišče samo preveriti, če ni nekdo, ne vem, storil neko tako dejanje, če ni storil neko kaznivo dejanje, ne vem, da nekoga pač ubil in tako naprej. Tako da so tukaj neki mehanizmi, ki se te stvari preverjajo in gledajo oziroma pazijo, da neka taka oseba, ki je storila neko tako dejanje, ni prišla do zapuščine. Kaj pa recimo v primeru samomorov, kaj se pa zgodi potem s tem premoženjem od tega človeka, ki je storil samomor? Tam je pa navadno dedovanje. Pri samomoru ne gre za to, da bi pač bil nekdo dedno nevreden, ampak normalno, pač, če nekdo se vzame življenje, je po njemu speljano normalno dedovanje. Lahko je zakonito, lahko je poročno. A ste imel kakšen zanimiv primer iz takih primerov, recimo teh umorov, samomorov in dedovanj? Imel sem samomore, umore pa nisem bil, no. Umore, prav, da bi nekdo nekomu, prav, da bi recimo nekdo nekoga bil za to, da bi pol dedoval, pa kakorkoli zvezi s tem povezan, da bi pol dedno nevreda nisem imel. Imel sem primere, da je nekdo uničil neko poroko,
pa smo potem tudi pač uveljavljali to dedno nevrednost, ampak le potem spet problem pač čez sodnih postopkov dokazovanja, ne, ali je on to res uničil, ali se je oporoka zgubila, ali jo je, ne vem, že zapustnik nekam založil, se ni najdla. Tako da pri teh oporokah je smiselno, da če jih nekdo napiše, da se vpišejo tudi v register oporok, ki zdaj obstaja pač v notarski zbornici, in je to zelo smiselno, da se potem tam upiše, ker potem takoj sodišče po smrti pogleda v register in vidi, da ta oseba ima oporoko in tudi piše, kje se ta oporoka nahaja, ali v odvetniški pisarni, ali v notarski pisarni in tako naprej. Ja, ampak to je verjetno plačljiva storitev, je treba nekaj plačati za ta, za vpis v register in pa potem hranjenje v registru, si predstavljam. 41 evrov je strošek vpisa v register, sestava pa hramba je pa, ne vem, pa notar svojo tarifo, odvetniki svojo, ampak to govorimo o zelo mehnih stroških, to je, ne vem, 200-300 evrov je strošek na koncu. A vas lahko še nekaj vprašam, vezano na te, kako se reče, parcele na grobovih. A imate mogoče kakšne te primere, ko to ljudje radi rezervirajo, kupijo si parcelo, pač kjer bodo potem večno počivali? A imate kakšne take primere, pa kaj moramo vedeti recimo v teh primerih? Ja, to je klasično najemno razmerje, pač tist, ki ima ureja pokopališče, ponovat so takšne komunale ali pa in se potem naredi pač najemno razmerje in vzame v najem pač nek grob, ki ga potem plačuje za nekaj neko porabnino, najemnino. In ga lahko ima, seveda, če hoče. Se pravi, to najemno razmerje je kaj? Dosmrtno? Ja, najemno razmerje je dosmrtno. Tako, po smrti je pa potem pač nekdo od dedičev bo verjetno mogel prevzeti to razmerje oziroma nekdo bo mogel ta najem naprej plačevati. Če ga ne bo nihče plačeval, seveda se pa potem ta grob da, ne vem, naprej v najem ali pa se ga sprazni ali pa pač neki postopki so potem naprej. Ja, zanimivo, ne. Tukaj pa je najemni trg zelo urejen, medtem ko na trgu stanovanj pa pač imamo totalni divji zahod, a ne? Res je. A sva mogoče kaj spregledala, kar bi bilo mogoče še nujno za poslušalce Manihau, da bi vedeli o dedovanju premoženja? Po moje, mislim tako, če povzameva vse v paketu, bi jaz rekel, da je najbolj pomemben, da se že za časa življenja pač uredijo to premoženje oziroma uredijo nek plan dedovanja, prenosa na dediče. Predvsem zato, ker mislim, da imamo mi v našem pravnem sistemu pa tudi nasploh druge več različnih, bom rekel, pogodb ali pa drugih možnosti, s katerim zadeve zelo elegantno lahko rešijo. Recimo imamo darilo za primer smrti, še vedno ima nekdo to pri sebi, v primeru smrti nekdo drug deduje. Mislim, dobi to darilo in sploh ne gre v zapuščino potem. No. Potem imamo, ne vem, neke pogodbe, kot so pogodbe do smrtne preživljanje v preužitku in tako naprej, s katerim se uredi nek režim za časa življenja in nastopi po smrti neke okoličine, od katerih se pač prenese do premoženja potem na neko drugo osebo. In te pogodbe imajo res, bom rekel, te dedno pravne učinke, kar pomeni, da to premoženje ne gre v zapuščino in se zognemo tudi sporom, se pravi nekim izpodbijanjem, izpodbojnim tožbom in tako naprej. Tako da po moje, jaz vsakmu svetujem, da ne in takrat, ko ima neko premoženje, razmišlja, kako bo to uredil, da bo na koncu imel sporov in da bo to premoženje res dobilo osebe, za katere želi, da ga dobijo. Ampak tukaj pa so zelo pomembni tudi davki. Ja, z davki je pa tako, da če imamo nek prvi dedni red, potem davkov nimamo, ne, to so iz staršev na otroke, na vnuke in tako naprej. Če imamo pa, ne vem, drug dedni red ali pa če gremo širše, so pa tudi neki davki predpisani seveda in v tistih davkih pač vedno jih vključimo zdraven in povemo, če pač bomo delali tak pravni posel, bodo pač davki taki in taki. Tako da širi, ki gremo, večji so davki. Ne? Če gremo, ne vem, med bratem pa sestrem govorimo parih procentih, 5, 4, ne vem, 6, širi, ki gremo, večji je ta delež. Ne? Kaj pa recimo v primeru, da želim podariti vrednostne papirje otroku? Ali pa, ne vem, prijateljci recimo. Ja, lahko se pač podari in pač treba pogledati zdaj po tem zakonu na dedičine in darila, v katero razmerje pač nekdo spada in kakšen bo pač davek, tako da se potem seznani. Tako da dostikrat je to debata zato, ker nekdo, ki bo dobil recimo darilo, dostikrat nima premoženja pa nima denarnih finančnih sredstev, da bi plačal davek. In v tistem primeru seveda potem treba predebatirati tudi, kako bomo s tem davkom, kdo ga bo plačal, kako ga bomo pokrili, ali se bo del premoženja prodal, oziroma iščemo neke rešitve, da pride do prenosa tega premoženja.
Kolikrat se pa zgodi to, da ljudje nimajo dovolj denarja, da bi plačali davek? A zjemljajo tudi kakšno posojilo mogoče za to, da lahko poravnajo to? Mislim, jaz bom tako rekel, da je nekje skoraj 50-50. No? Tako da, zato ker, mislim tako, če zajmemo zdaj poprečje ljudi, moramo vedeti, da bom rekel, nek poprečen človek nima, bom rekel, zelo nekega striktnega finančnega plana, nima nekih velikih prihrankov in je v bistvu problem v tem, ko enkrat dobi pa recimo neko večjo vrednost, pa za njega lahko recimo davek v višini 10-20 tisoč evrov predstavlja pač znesek, ki ga ne zmore, bom rekel, v tistem trenutku. In seveda so različne rešitve, tudi to, da vzamejo posojilo, da vzamejo kredit, tudi doskrat recimo se to premoženje, ki ga dobi, tudi zastavi za najem kredita. Je pa res pač to od primera do primera, no? Tako da bom rekel, težko rečem, da je ali več posojil ali več prodaj premoženja, ampak se v tistem potem konkretnem primeru išče neka rešitev, kar je potem spremljiva, bom rekel, za enega in drugega, za tega, ki da darilo, tistega, ki prejme. Sem še eno vprašanje, pa obljubim, da nehala. Recimo, kako lahko spodbudiš svojo žlahto, očeta, mamo, kogarkoli, teto, ki nima otrok ali pa strica, kako lahko spodbudiš takšnega, da razdeli premoženje že za čas življenja? Ja, pa moje najbolj, da se z njim malo pogovori, ne? Ker ne vidim... Kašne... Ampak to so občutljive stvari, to ni tako simpel. Ja, to je res, to je zelo občutljivo in recimo v praksi jaz vidim, da je tako, ko nekdo, recimo ima nekdo neko teto ali pa ima nekoga, ki ima premoženje, nima pa nobenih zapustnikov, nima dedičev, ponovati v bistvu pridemo do debate takrat, ko te osebe recimo potrebujejo neko pomoč. Ne? Bodi si, da so malo starejše, pa rabijo, bom rekel, neko skrbo, neko skrb, neko dodatno pomoč in takrat se začnejo pogovarjati. Ja, nekdo reče, jaz ni problem, ti bom pomagal, ampak 5 odvetnikov, 5 notarjev, daj pogovor se z njemu, kakšne možnosti imaš, kako lahko svoje premoženje urediš, kako lahko razdeliš. In doskrat bom rekel, zelo elegantno pol te zadeve rešimo, ker pač pridejo posebej tukaj in rečejo, lejte, jaz imam to premoženje, imam, nimam nobenih zapustnikov, nimam otrok, imam enega vnuka, mislim enega vnuka, imam tam enega nečaka, imam enega, ne vem, enega prijatelja, ki bi mu dal, zdaj pa jaz bi to ne mu dal, ampak ne bi takoj dal, bi dal mogoče po smrti, bi najdla neko rešitev, da bi jaz to do smrti še uporabljal in tako naprej. In ko se pogovoriva o vseh nekih možnih pravnih rešitvah, ko mu pojasnam, da ima tudi en velik nabor zavarovanj, recimo on se lahko izgovori, ne vem, služnost stanovanja, prepoved prodaje, prepoved obremenitve stanovanja, se pravi, tisti, ki bodo premoženje, niti ne bo hipoteke mogel gor dati, niti prodati ne bo mogel, pa tudi, če bi še za to zgodil, ima on upisano v zemljiški knjigi, ne vem, služnost stanovanja dosmrtno, brezplačno, noben ga ne more izseliti. Tako da imamo en kup enih teh varovalk, ki omogočajo, da nekdo da to premoženje nekomu, a hkrati še vedno zavarovan do smrti, da on lahko to uporablja in da pač je brez skrbe. Šle je tudi potrebno v bistvu opismeniti ljudi, sploh te starejše, ki se počutajo zelo napadeno, ko ti recimo predlagaš, da naredijo eno tako zadevo. Poleg tega sem pa tudi zvedla, da številni v bistvu imajo neke ustne dogovore s svojimi otroci glede delitve premoženja. Ti boš dobil stanovanje, ti boš dobil to, ampak vsem mogoče je pa fino to formalizirati, dati na papir ravno zaradi tega, da pol ne pride do nekih nesporazumov, nismo razumeli, kaj to pomeni, ali pa ne vem, jaz sem mislil, da bo to drugače zgledal potem v praksi, ker potem začnejo ljudje malo tudi, se veš, kako je, ne, malo si po svoje interpretirata, ne. To je res in te ustni dogovori so najslabši, kar lahko naredijo v praksi, zato ker prvič vsak bo na sodišču povedal malo drugače, kaj so se dogovorili, teh dogovorov je nemogoče izkazati na sodišču, se pravi vedno se lahko pogovarjamo, kaj je kdo rekel, kaj je drug rekel, potem, če bo prišel do kakšnega zaslišanja, priče so najslabši dokaz, ko vsi malo lažajo ali se pa ne spomnijo, tako da vedno predlagam, da ne to oni napišejo na papir, pa imajo zadevo rešeno za zmerjeno. Ojoj, priče kar malo lažajo, a ne, to pa ni dober. Ampak ja, se dogaja. A se pa ne spomnijo, tako pa če ne. A pa se, to se pogosto slišim, da se ne spomnijo, na prvič slišim. Je super, odlična debata, najlepša hvala, Gregor Verbajz, da si bil danes z nami. Ja, hvala za vabilo, ne razumijo čas, da sem lahko pametnega povedal, upam, no, pa da ki koristen ga, da bodo
da bodo imeli kaj od tega, no, da ne bo zdaj sem neko čist pravno besedišče, ampak da dejansko dobijo nek konkreten napotek, kako se obrniti, pa kaj narediti. Super je bilo, najlepša hvala. Naročite se na podcast MoneyHow, zelo bom vesela, če boste posredovali informacijo podcastu prijateljem, znancem, sorodnikom in vsem, za katere menite, da bi jim vsebina lahko koristila. Poslušajte MoneyHow, ne bo vam žal. Lep pozdrav!